Čudim se dolžnega, da povem to, kar se je zgodilo, da nismo uspeli pridobiti gradbenega dovoljenja za športno dvorano Portoval in iz tega razloga je razumljivo, da tudi ne bo možno graditi dvorane. S temi besedami je novomeški župan sporočil najbolj pričakovano novico dneva na Dolenjskem. Z odločitvijo je že seznanil Košarkarsko zvezo Slovenije. Gradbenega dovoljenja niso dobili, tako Muhič. Ker so se pojavile nove stranke v postopku, trije lastniki iz sosednjih zemljišč in nam blokirajo izdajo gradbenega dovoljenja. Zahtevajo ali spremembo teh zemljišč v stanovanjsko izgradnjo, kar je za to področje nemogoče, kajti imamo sprejete akte, da so to športni objekti, ali od prodajo teh zemljišč, kar jih ne potrebujemo. Rezervna mesta so že dlje časa določena. Se pravi Ljubljana, Sava, Tivoli, Celje in pa Maribor. Uradnih pogovorov nekih še ni bilo, smo pa stopili nekako v kontakt. Za organizacijo prvenstva je občina do danes porabila 2 milijona 200 tisoč evrov za nakup zemljišč in pripravo dokumentacije. Košarkarski zvezi Slovenije pa je še lani plačala 150 tisoč evrov kotizacije. Odpoved soorganizacije pa za občino pomeni? To pomeni, da je kazen, ne kazen, ampak ta kotizacija, ki smo jo zavarovali, je 54 tisoč evrov. In to je naša dolžnost poravnati, oziroma to bomo poravnali iz kotizacije, ki smo jo že plačali za eno leto. Kar se pa tiče kazni oziroma plačila novomeščanov oziroma novomeške občine po vstopu, te zadeve so zapisane v pogodbi, gre za plačilo polne kotizacije, kolikor občina iz kateregakoli razloga odstopi od pogodbe. Lahko pa se stranki dogovorita tudi drugače, če se s tem strinjata obe strani, še dodaja Blažič.